This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Dobro jutro, dober dan, Kiki Family. Zakaj tako čudno snemam iz odspodaj zgor? Da vam povem, včeraj smo... Ja? Te mami blekala? Ja, bravo. A zakaj smo kamero nastavili? Včeraj smo čakali, da pride Palček, pa ga ni bilo, ni bilo pozno v noč, pa sem pa jaz te rekel, da bom nastavil kamero tu, tako ste jo zale videli, in me zanima, kaj je posnelo. Oh, ni več pisemc, tu je bilo Liamo, tu je bilo Lukasovo. Čarobno so zginile, Liam, si videl? Ni pisemce, kje je pisemce, ko si pisal Božičko? Tu bi moglo biti, ne? Ja. Pa ni. Ni, Palček je prišel. Pa je odnesel. Oh. Ja? Bomo pogledali posnetek? Ja. Ni, Palček je odnesel. Oh, jo, me prav zanima za posnetek. Oh, ko bom zdaj to izeditel, bote zale videli. Evo, vi bote že zale videli. 3, 2, 1, pogledajte si posnetek Palčka. Takle, zdaj se bomo mi počasi odpravili spat. Jaz sem tule kamero nastavil. Ponoči bo skus snemala Smrečko. Pa da vidimo, če nam bo uspelo uloviti Palčka. Yes. Dejansko je bil tu, si ga videl, Liam, ampak ni bil Palček. Bila je Palčica! Pa darila so letela okoli nje, pa je prišla, pa je cuk. Mami, Palček je bil! Palček je bil! Pa ni bil Palček, ampak bila Palčica. Palčica je odnesla pisma. Pa si hecen. To pa redko, da ujameš na kamero. Zdaj pa en like za našo Palčico, ko je prišla, pa odnesla vse pisemca. Da bo prinesla, dostavila varno Božičko. Oh my god! Poglejte, na kaki lepi dan je prišla Palčica. Puno snegeca. Ja, Liam, se bomo šli kepat vun, jel? Ja. Poglejte, kje je pa tudi zabakadiran. Stav kot. Pa ti gledaš toto darilce, se špilaš kaj s totem darilcem? Se špilaš s totem darilcem, kot je Miklavš prinesel. Ja. Zikuj pa rajt za Christmas mood. Zdaj sem pa prišel jaz z eno idejo ven, da bi Sanjo prestrašil. Sanja je zelo v kopalnici, se tušira in to tega plastičnega pajaka snesne do med igračami, zelo starimi, sploh ne ve, da ga imamo. In jaz ga bom navezal tole gor nad vratami in ko bo ona odprla vrate, se bo tole dol tako povesla pred eno faco. Po moje se ji bo spipalo, tak se bo dala, če ne vsega jukala. Bova z Liamčkom mi dva tole ponastavila. Pšš, tiho moramo biti. Mami nastavila, ja? Pa bomo videli, kakva reakcija bo. Zdaj pa samo počakamo, da prije ven. Hitro en like za to ti prank. Kako je grozno. Toliko da vete, jaz se pajko bojim na smrt. Na smrt, lej, kaj nisem začela po stenah plezati. Ona tako odreagira pri vsaki mali bibi, ko jo zagleda na steni. Ne, da bi takega pajka videla. Oh my god. To je pa bila reakcija, pa pauzaj. Kako da nisi vedel, pa bo. Jaz se zato sem pa ga nastavil. Jo, pa za hudje vam moram javiti. Evo, tisti, ko čete med pred Božičom naše hudje, naše izdelke, prosim, naročite jih zdaj pred vikendom, ker tisto, kaj bote naročili drug teden, ni ziher, da bo prišel do Božiča, tak da
Če češ med pred božičem, si naroči zaj. Zaj je čas in idi na kikifamily.shop, pa boš imel še pred božičekom. Challenge! Kak dobro se midva poznama. To že pa dolgo nisma delala totiga challenge-a. Na začetki, ne vem, tretji, četrti video je bil, jaz sem si mogel toti L statovirati tule za tega, ker sem zgubil, ker jo nisem tako prej poznal. Ampak zdaj, da vidimo po 4 letah, ker ne bo za najvišnja vprašala take vprašanja, ki jih ne bom znal odgovoriti. Za vsak odgovor, ko ga ne atrofiš, moramo spiti pač žličko. Najbolj pekoče omake. To je ful pekoče. Kak je bilo ime moje prvi domači živali? Bil je kuža, da ti malo pomagam. Pa to se spomnim, da si mo vprašala v prvem videu, tiste, ko smo to delali. Res? Ja. To se jaz spomnim. Rex. To ste rekel, isto sem rekel te. Bil je Ringo, da pa moš spiti. A ja, točno, ja, se sem se spomnil. Ja, neko sem ti povedala, je? O, celo, polno žličko sem rekla. Kaj? Ja, celo žličko. Pol bo fajn, ko bo šel kakrat. Ko se sam spojim, kako to peče. Holy shit, ne, me zdaj zajebaj. Kaj češ imela mi malo mleka, se ravno. Dobra idea, zlaha. Kaj? Ne. Naslov najnega prvega YouTube videa. Najnega? Ja. Ko sma začela vloge snemati, ali še pred tem? Najnega prvega YouTube videa. Najnega prvega, couple goals, Kiki and Sanja, summer 2020. Zdaj, jaz sem jo ziher, da to te ne uvedla. Ziher sem bil pa dajna, no. Okay. Summer 2017. 1-0 za Sanjo, 1-0. 1-0 za Sanjo. Sanja, ena vodi, gremo do 5. Koliko krat ne. Sem se preselila? To sem ti pa toliko krat povedla. 3 krat. Vse sem bil. Čekaj, samo malo da preštem. Mesi, da se rekla 3 krat. Na Visolah sem prej živjela, pa sem šla na Ugovec. Ugovec sem šla nazaj na Visole. Pa pol iz Visole v Visole na drugi kraj Visol. Pa pol na Kostanjevec. Pa za sem. Pa za sem 6 krat. Še okay. Samo mislim, da boš mogla ti zličko spet, ker nisem vedla. Ne! Samo, ne velja tako vprašanje, ko samo ne veš, samo sem glih tako mimo brcno, tako da vredi je. Boš ne? Ja, jaz bom, ja, ker sem mimo brcno. Ljubi Jezus, jaz če bi imel lase, bi si jih potargal. Kaj sem jaz najrajši delal, ko sem še hodil v srednjo šolo? Kaj je bil moj najrajši, to sem ti veliko krat povedal, kaj sem najrajši delal? Pa veliko krat sem je to umenil. Mater mene peče. Ja ne vem, če ti si toliko stvari rad delal, da jaz ne vem, kaj je tisto. No, pa ne, tisto, nekaj je bilo izpostavljeno. Bolja dečica, za vse vam vse dela. Ne, nekaj je izpostavljeno, ko sem ti veliko krat govoril. Veliko krat. Kaj je to, gledal si kaj? Povej. Si gledal kaj? Kaj sem gledal? Pač še, kaj ste povezali, da si kaj gledal? V srednji šoli si ti najrajši doma gledal anime. Ja. Res? Ja. Da, no. Zdaj, dva. Viš, kak jaz pejam attention na te. To je v bistvu, to sem že večkrat povejal. Ko tudi, ko mi zdaj anime gledamo. Anime je pač neka japonske serije risank. Risanke. Jaz srednjo, celo srednjo šolo sem jaz, ko sem prišel domov iz šole, sem se vrgal na kauč, pa anime, pa slušalke v uhe, pa gremo, pa sem gledal to cele dneva po več ur. Kaj, dragi? Gremo dalje. Pa mislim, da bi jaz kar toto mogo eksat, zdaj. Kaj je tista stvar, ko jo na sebi najbolj mrzim? Ko jo najbolj nijem rada. Sorry, doesn't know. Kjero, ko sve na sebi ne maraš? Najbolj ne maram, pač. Del telesa, ali? Da, gledaj, ne vem, stvar, ko jo najbolj ne maram. Da si tečna. Ne, to ti ne maraš. Stvar, ko jo najbolj ne maram na sebi, je moj nos. To lahko kar hitro zrihtamo. To sem ti že tudi to kaj povedala. Pa nisi mi tega povedala. Oboj bog. Oh, like za mene! Da zdržim to do konca! Mislim, da si gre astmo, fazno. Kaj jaz najbolj rad obožujem na tebi? Oboj. Vize, če me poslušaš, bi vedla.
Ne vem, najbolj obožuješ moje oči, I guess. Ne. Kaj pa? Fuck. Ok, damo še eno priložnost. Moja sramežljivost. Ne. Zato gre kot bitch, what? Ne vem, moj smeh. Exactly. Oh. Ampak se moraš spiti. Se moram spiti. Ja. Ti moraš malo. Sebi nisi dal toliko. Ni. Daj. Pa ne morem, te, pa jaz bom bruhala. Ne. Spi. Content. Oh. Oh. Le keca. Aj. Ne, to je moš malo. Tega smo živali. Kdaj sva se spoznala? To si zdaj misla tak triki nared, ne? Ker spoznala sva se naprej. Kva, datum točno, nam ti vejo datum, če se zdaj datum, se sama ne ve. Dost je če mesec, veš. Decembra. It was December. 3-1 je. Kero je bilo moje prvo drevo, ko sem je posadil, ko sem bil mal? Ja, vem, samo pač, ne vem, kako bi te to bojela. Tam pri grabniku imate tiste, ko so zdaj pognale vun. Ja. Tisto si si sem prinesel, pa se je nekaj zasadil tam. Ne. A pa je bil hrast. Ne. Hrast. Ne. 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 Smrečka je bila tam zadijo, še mama še raste. Jaz, ko sem bil mali, sem ful rad smrečke sadil, ker sem, ko sem bil mali, sem kumo hodil, pa sem pipal vne smrečke vun, pa sem jih vedno sadil. Enkrat sem jo prinesel tu, pa sem jo tu nasadil, pa smo jo postavili tu zadi in še vedno tisto, še vedno raste od malega. Ker spi. No, no, no. Da, tako vprašanje, da... 3-2 je zdaj, 3-2. To tako peče. Jaz nisem vejo, treh vprašanj, ona pa dve. Kaj je stvar, ki jo najraje delam? Pospravljaš. Eno možno še, eno možno smo še. Ja, okej, okay, nam govori še te. Pospravljaš. Poješ. Ja. Oh, je, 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 je. Ja, pa jaz mislim, da bo v takim stvari, da delaš kot delo, delo, ne? Ti si meni rekla kot delo, da ti rada pospravljaš, oziroma da te sprošča pospravljanje, ne? Kera je moja najljubša alkoholna pijača. Jezus, vse, come on, vsaj 1% alkohola. Tako zdaj, če mi pa res nam daš govrežati. Tvoja najljubša je ziher džin. Ali pa kuhanček. To je že drugo ugotovitev se dalo. Je pa kaj ni dobena prav. Ne, dobena ni prav. Sanja, mogla bi ver. Tvoja najljubša alko pa, jaz sem ziher, da je džin. Ja, kaj bi tebi še bilo? Korona. Pa ja, če zdaj nisi pil že celo lito. Ja, nisem že pil, samo je pa moja najljubša alkoholna pijača. Korona. Na koga navijate, da zmaga? Ajde, hitro v komentarje. Kaj je stvar, ja, ki jo že, odkaj sem bila dojenček, delam vedno, kaj da sem žučna ali pa zaspana? Ja. Ja, to vam jaz tako navadam že, odkaj sem bila dojenček, sem se vedno takle uho čuhala, kada sem šla spati, ali pa kada, pač zdaj pa, ko sem starejša, pa še to, ko sem živčna delam. Tako, če vidite, kada vlogi takle dela, je živčna. Aj, kaj je moj največji cilj, največji dosežek, ko ga čem doseči, oziroma, kaj je moj goal v življenju? Jebem tiš, tvoj goal, ti imaš vsaki dan neki novi goal. On je tisti tip človeka, veš, ko večina ljudi išče, kaki cilj bi sploh imela v življenju, ne? On ima vsaki dan drugega. No, ajde, največji sem rekel. Največji, kaj želiš, da je tvoj največji cilj v življenju? Uh-huh. Da boš čim več časa z družino in hkrati služil denar prek YouTube-a in potem pač... Bi ja, je to, ampak največji dosežek, kaj želim doseči. Jaz imam družino, imam vse že. Ja, vse imaš. Kaj nimam, kaj še želim met? Fuck. Sanja, trudimo se za to vsaki dan pišeš predračune. Ja, vedem, svoje znamko imeli. Ja, Kiki Family znamko razvijamo. Jaz hočem biti lastnik največje znamke v Sloveniji. Kiki. To se trudimo vsaki dan. In upamo, da jo bomo dosegli enkrat. Hvala, ker nas gledate. To v usta dala, pa kaj spila, nari. Kaj da je tableta vzela.
Pišče se kot tableta, daš usta, pa nečeš, da je nagravžen v kuš, pa gre... Sanja je rekla, da ne more, ja, več. Ker se boji, boji se, da me na dost dobro pozna. Oziroma, vse me poznaš, samo bi mogla malo možgančka vklopiti. Veš, kaj je problem pri tebi, da ti si man of so many possibilities? ja. Tako da, to je to. Tako... Vi pa v komentar napišite, kdo je boljši odigral toto igro. In ne pozabiti, počekirati kikifamily.shop. Tako da, to je za enkrat to. Upam, da ste uživali. Jaz kuma govorim, tak me vse peče v kul in kul. Naročite se na naš kanal, idite počekirati našo spletno stran kikifamily.shop, najboljši hudi na svetu, najboljši izdelki. Vidimo se kar kmalo, čez 2 dni. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Ciao! Nisma glih bila sinhronizirana, ampak ok. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give